V domu Danice Vogrinec Maribor se že ozirajo tudi v prihodnost. V sodelovanju s podjetjem Linal so začeli vseslovensko akcijo za kanček več z inženirji dobrodelnosti, v okviru katere pozivajo podjetja, da namesto prazničnega obdarovanja svojo zahvalo za zaključeno poslovno leto izrazijo z dobrodelnimi gestami. In smo skupaj s podjetjem Linal, ki je v bistvu začetnik vseslovenske akcije za kanček več z inženirji dobrodelnosti, kupili kmetijo. Torej, kupljajo je občina Duplek, mi z tem vložkom vstopamo v upravljanje, v solastniški delež in si želimo na tej kmetiji omogočiti res ene bogate vsebine in predvsem eno lepo življenje naših stanovalcev, ki jim bo ta kmetija namenjena. Seveda pričakujemo razvoj zanimivih medgeneracijskih programov, tudi sodelovanja biotehniške fakultete, s katero bomo razvijali programe samooskrbe in podobno. Skratka, gre za eno izjemno lepo zgodbo, ki bo nedvomno krasila Danico v prihodnosti. Linal je prispeval k skupnemu projektu doma Danice Vogrinec in občine Duplek, kjer stoji kmetija, ki jo bodo uredili za potrebe starostnikov. Ja, v bistvu, glede na to, da je bilo zelo na hitro dobra ideja, smo tudi seveda se želeli priključiti oziroma smo proaktivno sodelovali. Naša občina je pridobila kmetijo oziroma zemljišče v svojo last. Gre za kmetijo oziroma stanovanje, ki je imel gospod, za katerega mi plačujemo institucionalno varstvo in smo s pogodbo o preužitku sedaj pridobili v našo last. Z domom Danice Vogrinec pa smo sklenili dogovor oziroma skupni interes, da želimo, da se na tej kmetiji spostavi ta skupnostna oblika za starostnike. Glede na to, da letos manjka dogodkov zaradi vseh veljavnih ukrepov, direktor Danice upa, da se bodo v prihodnjem letu starostniki lahko na tej lokaciji podružili kot nekoč. Torej, mi bomo skupaj stanovalci. Ne? Ni bil cilj postaviti kmetije kot take končne že v uporabo, ampak bomo skupaj stanovalci, tako kot smo včasih to znali delati, sestavljali zgodbo preko naslednjega leta, se pravi leto 2021 bo tisto, ko bomo poskušali tudi z drugimi donacijskimi vložki in z našim delom vzpostaviti vse pogoje, da bodo potem stanovalci tam preživljali tudi ne samo dneve, tudi dlje časa. Pripravili bomo tam različne tabore za starejše in podobno. Župan občine Duplek pove, da se že veselijo tega sodelovanja. Občina je bo vložek, ki ga bo namenila iz teh donacijskih sredstev dom Danice Vogrinec, pripoznala kot solastniški delež in dali to kmetijo v upravljanje domu Danice Vogrinec, ker verjamemo, da bomo tukaj skupaj lahko nekaj naredili tudi za naše starejše, za večgeneracijski center, ki že dobro sodelujemo z domom Danice Vogrinec in pravzaprav s tem nekako izpolnjevali tudi poslanstvo lokalne skupnosti. Med predstavitvijo vizije medijem so na balkone doma Danice Vogrinec povabili tudi njihove oskrbovance. Presenetili so jih celo z uživo odpeto pesmijo Zorana Predina preko spleta. Vsekakor pa vse opete v zgodbo veseli, da bodo starostniki lahko uživali v novem okolju, v naravi, na svežem zraku. Zato čutimo še toliko večjo družbeno odgovornost in hkrati hvaležnost, da lahko še naprej ustvarjamo. Posebno zadovoljstvo nam je, da v akciji Inženirji dobrodelnosti nismo sami. Vse so se nam že pridružila naša mariborska partnerska podjetja, Cestni inženiring, Gradis biro za projektiranje in Ponti. Verjamemo, da se bodo inženirjem dobrodelnosti pridružila še druga podjetja. Ob novi zgodbi doma Danice Vogrinec Maribor so bili starostniki navdušeni in so idejo pospremili z aplavzom.